Tokrat bomo konstruirali trapec, kjer imamo podane vse štiri strani. Trapec je štirikotnik, ki ima par sporednih stranic. Imenujemo jih osnovnici in označimo z A in C. In kraka, B in D. Je pač drugi par stranic, ki pa ni usporeden, ker če bi bil usporeden, bi imeli paralelogram. Glede na to, da imamo podane vse štiri stranice, bi pričakovali, da bo zelo preprosto konstruirati ta trapec, tako kot trikotnik, če poznamo vse tri stranice. Ampak pri trapezu zgodba ni tako preprosta, zato je treba uporabiti en trik.

To dolžino tega kraka, ne, bom prenesla tukaj na to vzporednico. In lahko opazimo, da če podaljšam nosilko, te naše k stranske C, ker sem sporedno prenesla to točko, tukaj označim str, s tem, s tem dobim. V bistvu povečam naš začetni trapec v paralelogram. Ta paralelogram ima stranice A in D. Pa si pogledamo, bičke na podrobneje, trikotnik B, T, C. V tem trikotniku poznamo stranico B in poznamo stranico D. Če bi poznali še ta trikotnik, bi ta trikotnik znali konstruirati. Če mišljeno razmislimo in vidimo, da je dolžina delice dt stranica a v našem trapezu, dolžina delice dc pa meri c, potem ta razdalja med cem in tłem, razlika med stranico ajstrapeza. V našem primeru je razlika abyssus, 8-3 cm, to je 5 cm. Torej, mi poznamo vse tri stranice v trikotniku BTC, tako torej, da lahko trikotnik BTC zelo preprosto konstruiramo. Pa se lotimo te naloge. In najprej konstruiramo trikotnik BC. Jaz bom sliko začela s poltrakom, zavogiščem T v levo. Vedno se potrudim, da glede na skico rišem tudi konstrukcijo. Torej, tu, nekje na desnem robu, te moje črte označim kot točka T. Sedaj tukaj od te točke T odmerim 5 cm, glede na skico, s tem določim oglišče C. Odmerim 5 cm, označim oglišče C. Če še od ogliča C odmerim 3 cm. Z tem dobim oglišče D. Torej, oglišče C in D v trapezu že imam. Potrebujem še oglišče B in oglišče A. Najprej pridemo do oglišča B s tem, da konstruiramo ta trikotnik BTC. Glede na to, da stranico B poznam in meri 4 cm, v šestilo zamem dolžino 4 cm. In ta naša stranica B ima krajišči C in B, krajšče B ne poznam, poznam pa krajšče C, zato zapišem v C in odmerim. Oziroma, narišem blok s pomerom 4 cm in središčem v oglišču C. Naša stranica VD, v tem trikotniku BTC, pa meri 5 cm, zato še stila v zame. Dolžina od 5 cm, naša delica D ima krajišče TN, zato zapišem v krajišče T, ker krajišče B nimam, in spet narišem lok. Tam, kjer se mi loka sekata, je v resnici območje V. Tukaj, torej, točke na, loku, na tem loku so od vseja oddaljene 4 cm. Točke na tem loku pa so oddaljene 5 cm, točka, ki je od vseh oddaljena 4, od točke T pa 5 je ta in to je naše oglišče B. Torej, če zdaj C, pa B povežem, dobim K, od Ota, V. Narisali smo že osnovnico C. Sedaj pa se spomnimo. Tisto, kar smo na začetku ponovili, mi vemo, da sta v osnovnici v trapezu vzporedni. Torej, nadaljujemo konstrukcijo s tem, da narišemo vzporednico na nosilko od osnovnice C skozi točko B. Ko narišem to vzporednico, sem v resnici iz skice narisala to nosilko stranice A. Zdaj vemo, da nekje tukaj leži oglišče A, ali pa oglišče A. Ampak ker mi znamo dolžino stranice A, ki meri 8 centimetrov, preprosto teh 8 centimetrov odmerimo od oglišča B. In s tem določim, kje leži oglišče A. Povežem še oglišči A in B, da dobim naš začetni trapes. Lahko še preverim, koliko meri dolžina AD. Na moji skici je to 5 cm, osnovnica C3, stranica B4. Torej sem lahko prepričana, da sem pravilno konstruirala ta trapec.